Jagode. Podjetni medved v gozdu odpre trgovino. Pride zajec in vpraša, če prodaja jagode. Ta medved pravi, da nimajo jagod. Ne? Vendar se zajček ne da in pride v trgovino vsak dan z istim vprašanjem. Po tednu dni medved ponori in reče zajec, če me še enkrat vprašaš, ali imam jagode, te bom žeblji pribil na steno. Pride zajček naslednji dan spet v trgovino in vpraša medveda, ej medo, imaš žeble? Medved, nimam. Zajec, aha, ali imaš mogoče potem jagode?